iz sedanjega sodelovanja. Naj se predstavim, jaz sem pravnica in se ukvarjam predvsem s tem vprašanjem varstva človekovih pravic. Ravno v praksi in ravno ta primer migrantske krize, izbruh migrantske krize, so nekatere države enostavno izkoristile za to, da so na nek način našle vzvode za omejevanje varstva človekovih pravic. To se pravi, nasploh lahko rečemo, da je bil prvi odziv držav, predvsem ta obrambni, varnostni, potem humanitarni nudenje osnovne pomoči, kjer je bila potrebna, in šele na tretjem mestu iskanje nekako ravnovesja med tem, kako bi zagotovili pravno varstvo, tisto, ki ga morajo po mednarodnih dokumentih, in predvsem varnost države. To bi lahko nasplošno rekli o odzivu držav glede pravnega urejanja po izbruhu migrantske krize po letu 2015. Če pa govorimo o migrantih po Sloveniji, samo je pa še posebno specifična situacija, ker pojem migranti v Sloveniji ali priseljenci v Sloveniji zajema različne skupine prebivalcev. Recimo v programih Ministrstva za kulturo, Ministrstvo za šolstvo. Obstajajo posebni programi strategije za vključevanje priseljencev, ampak to se nanaša na te ljudi, ki imajo že državljanstvo v veliki večini. To se pravi, to je ena skupina, priseljenci iz drugih držav, ena skupina. Potem je druga skupina, migranti iz tretjih držav, ki so prišli v Slovenijo pred migrantsko krizo, ki je izbruhnila v letu 2015. Zakaj je to različna kategorija? Oni so prišli v Slovenijo z željo ostati tukaj. To se pravi, vsi ti ukrepi, podpore, pomoči, so se izvajali na ta način, da se jim omogoči integracija v slovensko družbo, kar so oni želeli. Zato so številne nevladne organizacije izvajale projekte, podpore, pomoči, sodelovanja z temi osebami. In tretja kategorija, begunci, ki so prišli v Slovenijo po letu 2015, v večjem številu, katerih pa, po podatkih, ki so na razpolago, velika večina med njimi, 80, celo po nekaterih podatkih 90%, predvsem vidi Slovenijo kot tranzitno državo in želi naprej v druge zahodne države. In v Sloveniji demografski podatki pokažejo, da je okoli 10% oseb pripadnikov, lahko rečemo, te skupine priseljenci iz drugih držav, nekdanje skupne države. In ti, oni imajo vse individualne pravice, pravico do izražanja kulture, uporabe jezika, vendar nimajo statusa manjšine. Še vedno so tretirani kot priseljenci. Na področju vzgoje in izobraževanja za otroke migrantov, če govorimo nasploh, je bila sprejeta tudi posebna strategija za vključevanje v izobraževalni sistem, možnosti dopolnilnega pouka v maternega jezika in kulture, ki se izvajajo v skladu z dvostranskimi sporazumi z državami izvora. Pomembno je to, da po zakonu o osnovni šoli imajo vsi otroci v Sloveniji enake pravice in so izenačeni z državljani Slovenije. Zdaj pa, kot sem že omenila, da ob izbruhu begunske krize po letu 2015 jo mnogi strokovni krogi označujejo kot največji izziv za varstvo človekovih pravic v sodobni Evropi. Ampak, kot sem že omenila, prvi odziv držav je bil zaščititi svoje meje. Vemo, da se je Slovenija tudi ogradila meje z žično ogrado, tako tudi sosednje države. In v letu 2017 je bil sprejet zakon, dopolnilo zakona o tujcih, ki vsebuje poseben člen, ki pravi, da v primeru, da bi prišlo do množičnega priseljevanja,
kar bi lahko ogrozilo pravni red v Sloveniji, da ima Slovenija možnost, da omeji raven spoštovanja človekovih pravic. To se pravi, varnostni vidik je v ospredju. Potem pa šele spoštovanje človekovih pravic. To je seveda razumljivo, glede na geografski položaj Slovenije, ki je izpostavljen na tem migranskim tokovom. Ampak tukaj, če se pogovarjamo o varstvu človekovih pravic, je to način za restriktivno tolmačenje obveznosti. Slovenija ima v ustavi zagotovljene človekove pravice vsakomur, brez diskriminacije, to je 14. člen. In ta poseg, kot sem omenila, ta dopolnitev zakona o tujcih omogoča, daje podlago za omejevanje teh pravic nekaterim skupinam. Tukaj, če govorimo, ali so to mladoletniki begunci, otroci begunci, so posebej ranljiva skupina. In že danes smo že slišali, na kakšen način se jih vključuje v družbo, kakšna je naloga zakonitih zastopnikov in na kakšen način se jim ta podpora zagotavlja, tako da jaz ne bi tega ponavljala. Tudi številke so bile ažurno predstavljene. Po nekaterih podatkih pa vseeno, če govorimo o tej skupini beguncev, ki so prišli po letu 2015, je njihova želja oditi naprej v druge zahodne države, bodi si zaradi tega, ker imajo tam sorodnike, prijatelje, ali pa je to bil od vsega začetka njihov namen. Ob vsem tem, ko govorimo o integraciji, ko govorimo o vključevanju, pa seveda treba omeniti tudi, da je pri določenem delu prebivalstva prihaja do odpora do migrantov in da se to nanaša tudi na mladoletne migrante. In jaz večkrat citiram to, kaj je rekel Boštjan Videmšek, kakšna je bila reakcija Slovencev na val beguncev. Bom kar prebral. Obnašali smo se, kot da ljudje ne bi imeli imen, obrazov, usod, zgod in prihodnosti. Še huje. Do beguncev in migrantov smo se obnašali kot do jedrskih odpadkov. Ja, vse vem, da nekje morajo biti, sem ne prosim, kaj bi zelo. Tako bi bila nekak reakcija. Ne? In ta ksenofobija je vodila do tega, da so se različne civilne iniciative ustanavljale, da vemo, da je bila zavrnjena pobuda, da bi se takrat v dijaški dom v Kranju naselil. To, da so naseljeni zdaj v dijaškem domu v Postojni, to smo že slišali, in da, bo, da se išče sistemska rešitev, kar bo verjetno prispevalo k temu, da se jim olajša življenje, ne, in vključevanje v družbo. Da je v Sloveniji dosti protimigrantskih sporočil, ki so tudi mladoletniki, ki so žrtve tega vzdušja. Sem tukaj, bi tukaj omenila samo to, da je recimo Zmago Jelinčič na zidovi svoje hiše, da iz obe so migranti ven iz države, kakor jaz ne imam nekaznovana. Ne? In da to spodbujajo, to ogroženo spodbujajo tudi nekateri spletni portali z zgodbami o tem, kako se migranti zmišljujejo, katero obliko bodo vzeli, da je to kultura posiljevalca in tako naprej. Seveda se to tudi odraža na percepcijo migrantov, ali so v določeni družbi zaželjeni ali ne. Katera so načela za delo z mladoletnimi migranti? Prvo načelo spoštovanje najboljšega interesa otroka. Slišali smo že, da je to v presoja, je v takih okoliščinah zelo težka. In zato mislim, da kadar govorimo o usposabljanju za delo z mladoletnimi migranti, je predvsem treba vedeti, da mora biti individualni pristop, fleksibilen in razumevanje percepcije, ki je z druge strani, ki je lahko drugačna zaradi različnih vzrokov, ki so pripeljali do tega, da je ta otrok sedaj mladoletnik brez spremstva. V
v tuji državi. No, ampak če gremo se omenimo na pravni del, so te pravice možnost ponovne združitve s družino. To je zelo važno. In v tem bi omenila eno razsodbo, novejšo iz leta 2018. Mislim, da je zelo pomembno. Skratka, ta pravica ponovne združitve z družino, za mladoletnike, je bila omejena na obdobje do leta 18. Potem pa je sodba sodišča v Luksemburgu iz 12. aprila 2018 sprejela prinesla novost. Namreč, migrantka iz Eritreje je zaprosila za to združitev z družino, da bi lahko člani njene družine prišli, ko še ni bila stara 18 let. Ko pa je dopolnila 18 let, bi drugače po tej praksi izgubila to pravico. Vendar je sodišče odločilo, da če je bila vloga podana v času, da je bila oseba mladoletna, da se ta pravica podaljša tudi na obdobje po polnoletnosti. To je zelo pomembno. Seveda to ni absolutno tako zapisano. Zapisano je, da mora biti ta vloga podana v razumnem roku, ne? Oni recimo omenijo rok 3 mesece. Ampak, kot način, da se odpre prostor za širše razumevanje, da ni tista letnica polnoletnosti, da ne zapre vrata za uživanje pravic, zato je to pomembno. No, to se mi zdi, to je en tak premik, o katerem v pravnem pogledu ga velja upoštevati pri nas v osnovanju sistemskih rešitev. Ne, kar smo že slišali, da se sistemske rešitve pripravljajo. Tudi družbeni razvoj, vprašanja varnosti in osebne zaščite in da se upošteva mnenje mladoletnika glede na njegovo osebnost. Pomembna je tudi psihosocialna pomoč, zato mora biti posebno usposobljeni. Za razumevanje te stiske posameznika. No, po teh podatkih, kakor so dostopni od Ministrstva za notranje zadeve, velika večina teh mladoletnikov, otrok brez spremstva, so dečki. Deklice so v manjšini. In pri tem so, kot je že omenila kolegica, odprta vprašanja dodatno usposabljanje strokovnega kadra. Slišali smo, da so že potekala taka izobraževanja tudi v okviru filantropije, v okviru socialne zbornice, kar je po mojem mnenju pomembno, da se pri teh usposabljanjih zagotavlja kontinuiteta. Da se potem ta oseba, ki na tem področju deluje, lahko obrne za strokovni nasvet, za mnenje na določeno kvalificirano mesto. To, ne da je vedno prepuščen sam sebi pri teh odločitvah. No, jaz sem nakratko zdaj tukaj še tudi malo hotla ilustrirati, zakaj je Slovenija tako izpostavljena na teh migracijskih poteh. In tudi balkanska pot, vidimo, da z obeh strani prihaja do nas. In še po drugi strani je pa tudi izpostavljena kot varuhinja, recimo, šengenske meje. Zato je tudi verjetno, da ta varnostni aspekt v ospredju. Osebno mislim, da je zelo pomembno, da se o teh stvarih pogovarjamo. Jaz sem v to vprašanje prehoda iz otroštva v odraslost zahteva posebno razumevanje in tankočutnost. Jaz sem tukaj neformalno v času posila omenila primer, da iz zgodovine Slovenije, da se je zgodilo, da so v času osamosvajanja Slovenije mnogi otroci, ki so bili zaradi neurejenih družinskih razmer, zaradi nasilja v družini, razporejeni v rejniške družine. In nihče ta čas, da so bili v rejniških družinah, Slovenija se je osamosvojila, ni podal vloge za državljanstvo. Ti otroci so dopolnili 18 let. Ostali so brez državljanstva, brez vsake pravice, ostali so na cesti. In potem, skupina med njimi je potem
končala v zaporu, v Dohu, po 5-6 letih, ko so bili stari 25 let, so to svojo stisko naslovili na varuha človekovih pravic, ki je bil takrat Matjaž Hanček, ki ima na srečo velik posluh. Velik posluh za človeško stisko in za socialne krivice. In so zaprosili za državljanstvo. To je v teh tudi analih varuha človekovih pravic zapisano. In med drugim so navedli, ta situacija pokaže na brezčutnost tistih, ki bi morali delovati, kdorkoli iz okolja, bi moral na to opozoriti v njihovem imenu, da to je državljanstvo, ali pa saj posredovati, da se ne bi zgodilo to, da so dobesedno ostali na cesti. Mnogi so bili ravno zaradi neurejenih razmer, niso mogli pričakovati niti ne podpore od širšega okolja, ampak od tistih, ki so bili strokovni delavci, te podpore niso dobili. In ko smo o tem primeru razpravljali, kar je po mojem najmanj kršitev človekovih pravic, eklatantno, mi je kolegica z ministrstva rekla, ampak Vera, kaj kompliciraš? Vse smo jim dali državljanstvo, se reka ja, po 7 letih na cesti. Te krivice se dajo pravno urediti, pravno popraviti, ampak to, kaj pa tako oseba, ki je prizadeta čuti, je pa druga zgodba in zelo individualna. Zato mislim, sem zelo vesela, da vidim tukaj tak širok posluh za stisko ljudi. Hvala.